Dober večer in lepo pozdravljeni v temi dneva. Poslanke in poslanci so na včerajšnji izredni seji državnega zbora že četrtič na zahtevo Slovenske demokratske stranke razpravljali o resoluciji Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmu iz leta 2009. Enako kot na parlamentarnem odboru za pravosodje, ki je zavrnil predlog, se je tudi tokrat proti njemu izrekla večina poslanskih skupin. Poslanka Eva Irgl, ki je govorila v imenu predlagatelja, je med drugim izrazila skrb, ker slovenska politika že 10 let v različnih sestavah ni sposobna stopiti skupaj in enotno podpreti resolucije, ki ne govori o ničemer drugem kot o tem, da je potrebno spoštovati človeško življenje. Aleksander Rant. Na predlog SDS je državni svet razpravljal o resoluciji Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmih. Resolucija obsoja vse totalitarizme in kliče k poenotenju Evrope okoli dejstva, da je zlo zlo, ne glede na to, pod katero barvo nastopa. Ker Evropa ne bo združena, če ne bo sposobna oblikovati enotnega pogleda na svojo zgodovino. Če ne bo priznala nacizma, stalinizma ter fašističnih in komunističnih režimov, kot skupne zapuščine in če ne bo izvedla poštenih in poglobljenih razprav o njihovih zločinih v prejšnjem stoletju. Slovenski parlament je leta 2009 sprejel sklep o seznanitvi z resolucijo, nikoli pa ni sprejel resolucije same in je udejanil v svojih zakonih. To je bil na seji največkrat izgovor levih strank, češ to smo že sprejeli. Tudi vlada nasprotuje sprejetju resolucije. Vlada Republike Slovenije ne podpira sprejema predlagane deklaracije o podpori resoluciji, saj ne vidi tehtnih razlogov za spremembo ali pač dopolnitev deklaracije o seznanitvi iz leta 2009. Do tu je bila razprava vsebinska, z nastopom Milana Brgleza pa je postala ideološka. Brglez je pokazal, da je pravi dedič revolucije, saj je v stilu politkomisarja jasno zatrdil, da zgodovine, ki so jo pisali komunisti, ne bo pustil spreminjati. Še več. Glasno in ostro bomo nastopili proti vsakemu poskusu spreminjanja zgodovine, ne glede na to, kako zapleteni in boleči so za nas nekateri njeni deli. Zagotavljamo, da se bomo vsakič znova zoperstavili zmanjševanju pomena narodno-osvobodilnega boja ter na drugi strani poskusom relativizacije nacističnih in fašističnih zločinov. Nič o komunizmu, nič o socializmu. Res človeško, da Brglez ne priznava smrti stotin milijonov ljudi, ki so jih v smrt poslali komunistični sistemi. Krvoločnost levice kaže tudi dejstvo, da na kompromise ne pristajajo in ne bodo pristali. Na tej točki noben kompromis, iz kakršnega se je rodila tudi sama resolucija Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmu, za nas ni možen. Brglez s svojimi zlorabami zgodovine ni končal. Šel je celo tako daleč, da je relativiziral komunizem kot nevtralni sistem. Problem je, da pa je nekatere zadeve v njemu niso zapisane. In ena od takih zadev, ki ni zapisana, in to pa je vsebinska razprava, je premali poudarek na fašizmu. Zakaj je že sama ideja fašizma in nacionalsocializma zlo po sebi. Ideja komunizma, dajmo reči, da je nevtralna, z tega stališča, glede na to, kako se je zgodovinsko in drugače pojavila. Za Brgleza je torej sistem, ki je za seboj pustil največ mrtvih v zgodovini nevtralen, fašizem in nacizem, ki sta le izpeljavi komunizma, pa sta zlo. Ob grozljivem govoru Brgleza je kot glas razuma zazvenel glas Ive Dimic. Bila je kratka, a je povedala vse. Pa se mi zdi, da vendarle v enem kratkem stavku lahko povem. Nacizem, fašizem in komunizem so poteptali človekovo dostojanstvo. Hvala. Levica v razpravi ni sodelovala, socialni demokrati pa so izpadli kot božjastni. Poslanec Koprivc je dejal, da so ponosni nasledniki komunistične partije, torej dediči najhujših zločinov proti človeštvu na slovenskih tleh. Tudi socialni demokrati, mi, ki smo ponosni nasledniki Zveze komunistov, smo leta 1996, kot je že tovariš Brglez povedal, sprejeli deklaracijo. Polna usta pravic, svoboščin in svobode so imeli na levi, a na koncu že odbor ni podprl resolucije. Eva Irgl je bila jasna. Grozljivo je, da sploh nekdo lahko v 21. stoletju še zagovarja totalitarizem. Sami pa ste res privlekli v to razpravo celo kopico ideoloških vprašanj.
Danes, spoštovane kolegice in kolegi, na tej seji govorimo izključno o osnovnih civilizacijskih vrednotah, ki smo jim pripadni kot evropski narod in bi jih morali spoštovati, tako človeško dostojanstvo kot človekove pravice. Ampak žal velika večina poslancev tega danes še vedno ni sposobna storiti. Tako Slovenija ostaja ena redkih držav, ki ostaja ujeta v spone preteklosti. Ena stran je spravljena, njeni mrtvi polnijo gozdove in jame po državi. Druga stran pa svojih zločinov ni priznala, se za njih ni pokesala in ni prosila za odpuščanje. Danes bolj kot leta predtem javno izražajo občudovanje nad morilci in psihopati. Stranke SMC, LMŠ, SD, Levica, Desus in SAB niso demokratične stranke, saj niso sposobne obsoditi vseh totalitarizmov. Zdaj pa v studiju pozdravljam poslanko Slovenske demokratske stranke in predsednico Komisije za človekove pravice Evo Irgl. Gospa Irgl, dober večer. Dober večer in lepo pozdravljeni. Včeraj ste bili med najglasnejšimi, da tako rečeva, v državnem zboru. 10 let torej je že od sprejete te resolucije o evropski zavesti in totalitarizmu, kar smo videli že v prispevku v Evropskem parlamentu, pa se doslej torej v državnem zboru še v različnih sestavah niste uspeli zediniti, da bi to resolucijo tudi potrdili. Zdaj, če prav razumem, vaša stranka, to smo tudi že videli v prispevku, je vložila to deklaracijo o podpori četrtič, če imam prave informacije. Tako je, to držim. V Slovenski demokratski stranki smo tokrat že četrtič v državni zbor vložili resolucijo Evropskega parlamenta o evropski zavesti in totalitarizmu. Prvič smo jo vložili, mislim, da 2 meseca potem, ko je bila resolucija potrjena v Evropskem parlamentu in takrat so jo podprli vsi slovenski evropski poslanci. Se pravi, iz tega lahko vidimo, da na evropskem parketu kažejo nek obraz, potem doma povsem drugega. Potem smo resolucijo Evropskega parlamenta vložili ob 70-letnici konca druge svetovne vojne in 20-letnici genocida v Srebrenici. To se nam je zdel tak pomemben trenutek, da lahko obeležimo in da državni zbor dejansko enotno obsodi vse totalitarizme, pa se to ni zgodilo. Ker sem že omenila genocid v Srebrenici, ki se je zgodil leta 95, tudi predhodni dokumenti vezani na to resolucijo Evropskega parlamenta govorijo prav o genocidu v Srebrenici in mene osebno res žalosti, da koalicija ni bila sposobna tega podpreti. Tretjič smo resolucijo Evropskega parlamenta v državni zbor vložili ob dnevu spomina na žrtve vseh totalitarnih in avtoritarnih režimov. Sama resolucija Evropskega parlamenta namreč govori, da je treba počastiti žrtve in zato so tudi 23. avgust predlagali za dan spomina. In vi se boste spomnili, da tudi Center za narodno spravo vsako leto obeležuje ta spomin in tudi pripravi tako pieteten spomin na žrtve vseh totalitarnih režimov. Včeraj je bil nek tak simbolen dan, omenjali ste Srebrenico, ravno včeraj je Haaško sodišče potrdilo, lahko rečemo, doživljenjsko zaporno kazen nekdanjemu vodi bosanskih Srbov Radovanu Karadžiću. Zakaj so recimo lahko njegovo obsodbo vsi, lahko rečemo, tako levi kot desni, če greva spet na to večno delito na dva pola v slovenski politiki, lahko vsi obsodili, tega pa slovenska politika ni sposobna. Vemo, da je recimo Srebrenica vendarle še bolj občutljiva tema, ne nazadnje 24 let, komaj da mineva od tega pokola, tukaj pa se ne moramo zediniti o nečem, kar je bistveno starejše, kaj ne? No, to, kar se je zgodilo v Srebrenici, je nekaj, kar se ne bi smelo zgoditi. Tukaj je šlo za takšno morijo in prav je, da jo obsodimo. Prav bi pa bilo, da bi obsodili tudi dogodke, ki so se zgodili med vojno in pa tudi po drugi svetovni vojni. Žal tega do sedaj še nismo sposobni enotno storiti. Moramo vedeti, da resolucija Evropskega parlamenta temelji na spoštovanju človekovega dostojanstva, na spoštovanju človekovih pravic, na tem, da je potrebno spoštovati spomin na vse žrtve, temelji na vladavini prava
in pravi, da je potrebno na nek način dokumentirati to našo skupno tragično preteklost in narediti vse, da se ne bo nikoli več ponovila. Ravno zaradi tega je nastala v Evropskem parlamentu kot spomin in tudi kot opomin. Zdaj, meni je zelo zanimivo, da na evropskem parketu so bili sposobni slovenski poslanci to sprejeti, doma pa ne. Jaz moram reči, da mi je hudo, da po 10 letih tega nismo sposobni enotno storiti, na kar Slovenska demokratska stranka že ves čas opozarja in mislim, da bi bil skrajni čas, da ta korak tudi storimo. Zakaj? Zato, ker je to zelo pomemben signal. Zlasti za mlajše generacije, ki morajo vedeti, da je potrebno zločine obsoditi, zločine proti človeštvu, ki tudi mimo grede ne zastarajo, da jih je potrebno obsoditi, kajti le tako lahko zapustimo mlajšim generacijam vrednostni sistem, ki bo dal jasno vedeti, da se takšne stvari ne smejo preprosto zgoditi nikoli več. Ja, nažalost je tako, da politiko pišejo oziroma da zgodovino pogosto pišejo zmagovalci, ko ste ravno omenjeni mlade. Recimo ena izmed točk resolucije, vsebine resolucije govori o tem, da bi lahko prišlo do napačne razlage zgodovine, ki spodbuja politiko izključevanje in tako napeljuje k sovraštvu in rasizmu. Ne, to je ena izmed pomembnejših točk. Zato bi pa jaz pričakovala, da bi koalicijski poslanci potrdili to resolucijo. Mi se s tem strinjamo. Problem je, ker se koalicija s tem ne strinja. Jaz sem na odboru za pravosodje kot predlagateljica te točke dnevnega reda šla od točke do točke, od odstavka do odstavka in vsaka poslansko skupino povprašala, ali ima kakršnekoli težave z potrditvijo te zapisane vsebine, ali imajo kakšne težave s temi evropskimi vrednotami, ki jih konec koncev bi morali že zdavnaj ponotraniti tudi kot narod in kot narod, ki je del Evropske unije. In moram reči, da niso imeli nikakršnih pripomb, nobenih zadržkov do teh točk vsebine, ampak na koncu pa so glasovali proti. Ja, in vendarle bi se tukaj morda lahko vprašali tudi o politični kulturi v Državnem zboru Republike Slovenije. Že pred volitvami smo bili priča politiki izključevanja in po volitvah, seveda, ko nihče ni želel v koalicijo Slovensko demokratsko stranko, ste dobili občutek, da recimo niti ni bilo glasovanje o tem, že na odboru je bil zavrnjen zaradi tega, ker je pač to potrditev predlagala Slovenska demokratska stranka. Pa da ne bova krivična, tudi desne politične stranke so v preteklosti kakšno stvar zavrnile, ker jo je predlagala leva stranka. Je to tudi pomankanje neke vrste politične kulture, a morda še poslanci niso dovolj zreli za kaj takšnega? Kako vi to vidite? Glejte, jaz mislim, da vsak, ki se ima za demokrata, ve, kaj mu je storiti ob takšni resoluciji, kot jo je predlagal Evropski parlament. Jaz mislim, da vse stranke, ki danes sedijo v parlamentu, bi, če se imajo za evropske in če so na nek način ponotranile spoštovanje človekovih pravic in če vedo, kaj pomeni delovanje pravne države, potem bi morali takšno resolucijo absolutno sprejeti brez kakršnekoli razprave. Mene je včeraj začudilo, da so koalicijske poslanske skupine tako krčevito napadale Slovensko demokratsko stranko, čeprav nihče od naših poslancev ni govoril v razpravi. Govorila sem samo jaz kot predlagateljica in to na začetku in na koncu. Seveda sem potem ob koncu tudi postavila stvari na svoje mesto in jih pravzaprav popolnoma razgalila, kajti če je kdo bil ideološki in netil ideološki boj v svojih razpravah, so bili to včeraj poslanci koalicije. Nam očitati karkoli takega je nesprejemljivo, ker praktično poslanci sploh niso govorili. Jaz kot predlagateljica pa sem govorila izključno o točkah, ki jih predstavlja vsebina resolucije in na koncu tudi pozvala, da vendarle najdemo nek skupni jezik in dokončno naredimo ta pomemben korak, ki ni pomemben samo za slovenski prostor, ampak tudi za evropski, saj smo del evropske družine. In skrajni čas je, da bi tudi tisti, ki so danes na novo v parlamentu in prinašajo recimo temu kakšni mlajši poslanci neko svežino, da bi poleg svežine prinesli tudi evropskega duha.
in pa neko svetovljanskost. Jaz sem včeraj to pričakovala in moram reči, da sem bila kar malo razočarana. Pred, ko smo nazadnje vložili to resolucijo v Evropski parlament, sem v razpravi oziroma stališču poslanske skupine povedala, da se zavedam, ker je bila postopek je bil ponovno zavrnjen že na odboru, da se zavedam, da pač resolucija ne bo sprejeta, tudi tokrat ne, ampak da bomo v Slovenski demokratski stranki in jaz osebno kot predlagatelj te točke ustrajala do konca. En sestav parlamenta bo enkrat ugotovil, kako pomembno je, da to sprejme in da da res tiste prave signale, da smo narod, ki spoštuje človekove pravice, spoštuje demokracijo in ve, kaj in bo naredil vse, da se te zlorabe, ki so se dogajale in pa hude oblike kršenja človekovih pravic nikoli več ne zgodijo v okviru totalitarizma. No, te razprave je bilo včeraj namenjenih 7 ur. V slovenski tvitosferi se je vnela kar burna debata, zasledil sem en zanimiv komentar enega izmed uporabnikov, ki se je spraševal, v čem je sploh smisel te razprave, če že naprej veste, da koalicija seveda tukaj ne podpira vaše ideje in da ne bo nobenega glasovanja. No, glejte, pač tak je postopek v državnem zboru, ampak tista prva razprava se je torej odvila na matičnem delovnem telesu na odboru za pravosodje, kjer poslanci koalicije niti eden ni razpravljal o vsebini resolucije oziroma sploh niso razpravljali, se niso prijavili k razpravi, čeprav sem jih jaz večkrat pozvala, da naj povedo svoje mnenje o tem in ali jih katera od teh evropskih vrednot, ki je tukaj zapisana v resoluciji, kakorkoli moti ali pa je za njih vprašljiva. Potem smo šli na glasovanje in gladko so glasovali proti, brez obrazložitve, kar pomeni, da so v neki zadregi, ker če bi dejansko vedeli, kako zadevo obrazložiti, potem bi jo obrazložili, pa je niso. Potem smo šli pa na plenarno zasedanje v državni zbor, kjer so se z resolucijo seznanili še vsi ostali poslanci državnega zbora. Tukaj pa so z neko taktiko, ki so se posluževali in je bila vezana predvsem na napade na SDS, pokazali, kakšen je njihov pravzaprav pravi obraz in da jim ne gre za to, da se ta resolucija na nek način potrdi oziroma, da se te stvari, ki so se v preteklosti dogajale, da se jih postavi na svoje mesto, če tako rečem, ampak je šlo izključno ponovno za izključevanje, za napad in za nek ideološki boj, ki ni primeren ob takšnih obravnavah. Jaz nisem z besedo govorila o kakršnihkoli dogodkih iz preteklosti, ampak sem se izključno navezovala na resolucijo, ki pa govori o ničemer drugem kot o spoštovanju človeškega življenja. Kakšen zgled pa slovenska politika daje volivkam in volivcem? Vemo, da se zdaj bližajo počasi evropske volitve in če slovenska politika ne želi sprejeti nekih priporočil Evropskega parlamenta, nekako dajemo občutek, kot da nas tisto, kar meni v Bruslju, niti ne zanima. Zakaj bi potem ljudje sploh hodili na volitve? No, meni se zdi pomembno, da državljanke in državljani grejo na volišča, oddajo svoj glas. Ne nazadnje je to pomembna pridobitev demokracije. Ampak prav ta razprava o resoluciji v Evropskem parlamentu kaže na to, da je treba oditi na volitve in oddati glas strankam, ki vedo, kaj so evropske vrednote. Ne pa strankam, ki samo o tem govorijo, ko je pa treba kaj udejaniti, pa tega ne storijo. Gospa Irgl, ker sva se počasi približala koncu te debate, vendar ostaja zdaj nerešeno eno vprašanje, večno vprašanje, ali je v slovenskem narodu sploh možna sprava? Seveda sprava je možna, vendar
pa se je potreba zavedati, da moramo storiti nekatere korake, ki pa so nujni. Svetovni teoretiki z področja sprave vedo povedati, da če želiš v narodu doseči spravo, potem moraš zaobjeti tako imenovane vse štiri elemente tranzicijske pravičnosti. Tukaj govorimo o popravi krivic, o tem, da morajo ljudje vedeti, kaj se je v resnici zgodilo, o tem govori tudi resolucija Evropskega parlamenta, o tem, da morajo imeti pravico do zakonitosti. To pomeni, da je potrebno nekatere stvari sprocesirati, ki so se dogajale v tistem obdobju, in pa neko pravilo oziroma zagotovilo o neponavljanju. Se pravi, da se krepi demokracija, da se vse naredi v smeri, da se demokratični postulati širijo in potem imaš lahko tudi neko zagotovilo, da se takšne grozote dejansko nikoli več ne bodo zgodile. In takrat je sprava možna. Ja, in najboljši zgled za ljudi seveda so politiki, tako da seveda upamo, da bodo vse slovenske parlamentarne stranke zmožne v čim krajšem času stopiti skupaj in sprejeti tudi to resolucijo. Gospa Irgl, najlepša hvala za obisk v našem studiu in vaše komentarje. Najlepša hvala tudi vam. Hvala. Tako, spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, to je bila tema dneva. Na videnje in naslišanje ponovno prihodnji teden, za danes pa bodi dovolj, lep preostanek večera in lahko noč.